Škrli je ustrajal, da se nekdo mora fukat not. Živjo ljudje, mi dva sva Dino in Rok, mi dva sva suha potepuha. Ja. Okej, okay, okej, okay, fanta. Dajmo mi tole malo na pauzo. Vidva definitivno rabita enega profesionalnega naratorja, da pove te stvari tako, kot je treba. Gremo še enkrat. Torej, to sta Rok in Dino. Fanta z nedokončanima faksoma, ki sta verjetno najboljši reklami za to, da se ljudje zresnejo in naredijo diplomo. Ker sta suha potepuha tudi zares suha, valjda nimata keša. Ampak to ju ne bo ustavilo pri njunem cilju, da obiščeta različne kraje po Sloveniji. Njuna naloga je, da obiščeta čim več različnih krajev brez denarja, vi pa boste pri tem dobili tudi kakšno novo idejo za izlet. Da pa bodo njune dogodivščine še bolj razburljive, sta si zastavila dve omejitvi – destinacijo in denar. Destinacijo izleta boste izbrala eno uro pred odhodom s pomočjo kolesa sreče, na katerem imate napisani 24 slovenskih krajev. Budžet za izlet pa si boste zastavila z metom puščice v Pikado. Če puščica zadane 20, boste imela za celoten izlet 20 evrov. Če zgrešite in zadaneta zid za tarčo, pa bo budžet 0 evrov. Pičimo naprej, pičimo naprej. Zdaj vsi vemo, kaj se dogaja, tako da gremo pogledat, kam gre sta fanta na prvi izlet. In kolo je pokazalo? Most na Soči! In Pikado? 18 evrov. Kar pomeni, da gre sta fanta iz Kranja do mosta na Soči, v žepu pa boste imela 18 evrov. Pred odhodom pa se vedno naredi bojni plan, da malo splanirata pot in gresta domov po stvari, ki jih boste potrebovala na poti. Sabo boste vzela 3 jabolka, 2 litra vode, vrečko arašidov, ful bogo prvo pomoč, knjigo, kaj je res fanta, knjigo, naprave za Instagram, polnilci, dežnik, fotkič, keš, sandali, rum. Fanta sta si privoščila bus Kranj-Žavnica. Karta je evro po glavi, kar pomeni, da je naš kašometer padel na 16 evrov. Ja, neč gremo štopata, ne. Očitno je plan, da štopata od Žavnice naprej. Me prav zanima, kdo bo tema dvema ostal. Jaz osebno ima ne bi. Mislim, stavam, da boste tukaj stala vsaj pol ure. Wow, čaka? Hvala lepa. Srečno, živjo. Sva v Loki. Ja. Koliko se fura v službe, to dobro slišati. Mi ja sem definitivno brez službe. Zdaj pa železniki. Železniki, naslednja postaja. Zaenkrat sva vse štope dobila v 10 sekundah. Enega. Bravo. Najlažje se je pa hvat. No, da vaju vidimo zdaj. A se ti zajebavaš. Ja. Železniki. Točen kle, ja. In kot prava Slovenca sta se odločila, da ponucata veze in sta se z Rokovim fotrom zmenila, da gresta za džabe v muzej. Tukaj ju je sprejel zelo prijazni gospod Jure in ima povedal nekaj informacij o plažu ter ima tudi razkazal muzej. Koliko sta si pa ona dva zapomnila, no, to je pa druga stvar. Kaj je, fanta, se vama je sreča malo obrnila? A imate vidva kakšno idejo, kako prijeti naprej, če ne dobite štopa? Ok, vidim, da bo tole kar traja. Gremo si mi raj malo pogledati zemljevid. Prvo je bil bus iz Kranja do Žabnice, potem dva ekspresna štopa Žabnica Škofja Loka in Škofja Loka Železniki. Ura je 9 in fanta imata v žepu še vedno 16 evrov. Sta pa tudi šele na četrtini poti. Pa zdaj pridejo odročni kraj, fanta, ker vsak lahko dobi štop v Žabnici. Ampak tukaj? Čaki, gnamo mi nazaj. Mislim, da sta fanta nekaj dobila. Ej, dobila sva po 20 ali pa 25 minutah štop v Železnikih. Ta gre zdaj direkt v Baško grapo. Direkt v Baško grapo pa gre tudi tale gospa, ki ste jo zahaklala še preden sta uspela prižgati kamero. No. Lej, to kjer merdžo ne. Fanta, ne se preveč navaljati na Mercedes. Spanim točno. Znojilje,
Dobila sem raz, da sem. Ja. Ampak lele je pa promet redek. Pot je dolga. Pot je dolga. Zdaj hodva malo peš. Ker... Ej, avto je. Thank you. Dva Angleža v Porscheju za dva. Nista ne vzela. Sta pa pomahala. Sta pa pomahala, ampak dobro. Gremo naprej. Ja, gremo optimistično naprej. Optimizma vama sigurno ne manjka. Fanta sta hodila in po poti probala dobiti tudi kak štop. Več ali manj, neuspešno. Z Dinotom sva že v Baški grapi, v Hudi Južni. Sem pa počas želačen, tako da bi se mi prilegla tudi ena Huda Južna. Ampak ne, sva, jaz mislim, da sva že na pol poti ali pa že malo čez proti mostu na Soči. Tako da zaenkrat mora pa tle le gor. S peš hundo sta fanta prišla v Koritnico. Spomnila sta se, da je od tam tudi njun kolega Matic, zato sta šla na obisk. Tako da gremo gospe Kokošar. A ja, Matica ni bilo doma. Zdaj greva do Kokošarjeve babi. To je glavna cesta v Baški grad, v Brn. To. Ne, se ni, ampak misliva, da je tukaj spodi, no. Kokošar dosti nama semi dobro navodila. Navodila pa so bila v bistvu dobra, ker sta našla hišo v roku ene minute. Zdaj, Matic, zdaj nas spet se Matic skregal. Ja, tukaj notor. To je prav za želodec. To so limoni, pomaranče, vanilija, janež, pa v reki. Je tu cukr še spodi? Ja, mora biti. Dokler pa se fanta izobražujeta o domačih likerih, pa lahko mi pogledamo, kakšno je stanje na zemljevidu. Iz železnikov sta ujela štop do razpotja Sorca Tolmin. Tam sta imela totalno srečo, da sta uhvatila carsko gospo, ki je šla do znojil. Kešometer pa je še vedno na 16 evrih. Spet smo en pirček, jaz sem malo pijem drgač. Ja, ob cestne jagode, znane kot divje jagode, ampak ta je gnila napolno. Imamo pa tle, lele. Ravno pred dežjem sta fanta na semaforju prosila nekoga, da jo pobere. In, ker imata več sreče kot pameti, je ta avto šel direktno do mosta na Soči. Če ste gledali kdaj na Googlu fotke od mosta na Soči, zelena voda, sonce, turisti, to. Ja, slište, ne vem, če slište ta psihopatsko grmenje, ampak zdaj mi bova malo pokontala, kaj bova naredila. Ne vidiš, če čistočem, pa šla sem zdaj sem. Pač mislim, da so prevedriti, ampak pa so pogledali tle. Zdaj smo v gostišču Vuga in naročili sva kavo. Jaz sem espresso, ne, ki prevede euro, škrlek je rekel, kaj počin. Zato, ker pizdeval, da imamo za mlek dnar, ne. Tudi dobro, zdaj bomo videli. Nisva pa škrlepe izpostavili dobro stvar, da nisva niti vprašala, koliko je cena. Kukar da mava na bitkeša, zdaj bova videla, koliko je. Še vedno ne vesta, koliko je zares stav kapučino, ker ko sta prijazni natakarici povedala, kaj delata, je rekla, ma gdaj ta sam en euro, pa je v redu. Jaz ne vem, kako natakarce govorijo. Tako da sta na 15 evrih. Ker je še vedno padal dež, sta Dino in Rok rekla, da gre sta pogledat en domač muzej prve svetovne vojne. Modela sta pozvonila kar na ena vrata, kjer je pač pisalo muzej. Tle je muzej, ki ga čuva ta kuža. Zdaj sva še vedno mostno sočila. Samo malo, bom odprla in potem boste šla lahko tja. Najlepše hvala. Nista vedela, kaj točno pričakovati, ampak ta muzej je bil čist hud. Puške, noži, fucking granate, uniforme, slike, brzostrelka stari, pa še prijazen gospod ima je razložil ful enih stvari o prvi svetovni vojni. Sva še malo lačno, no nisva šla še noč jesti, cel dan čmakava te rašide, vsak en jav pojedel, pa mal jagod, pa češen, tako da po mojo treba malo investirati tudi v hrano, pa poje. Me bi loviva ta vlak zdaj za Jesenice, ampak je že ob 4 ali pa on zvečer ob 9, tako da ne veva še čist kaj to naredila. Sam jaz mislim, da treba nekaj jesti, pa pa lahko malo razmišljala. Ne vem, Merkič. Kdo Merkič? Tako sta šla v Mercator, kjer bosta skušala dobiti čim več hrane za čim manj denarja. Trenutno imata še vedno 15 evrov, bomo pa videli, koliko ima bo ostalo. Glede na to, da hočete iti na vlak, verjetno ne boste jedla nekih konkretnih obrokov. Je to firma, nočemo pa plačati firme, to pa...
To pa s tem budžetom. Nimamo za firme budžeta. Zdaj kruh za 70 centov, bo pa šteto za 50. V takem stanju sva, da je lahko Mercatorčana bo šteta preveč. Celota na kupju je prišel 1,34 €. Se ne od tega res ne gre. Zdaj gre pojest na barko, ki je sicer zaklenjena. Ampak... Med tem, ko jesta na barki in gledata most, sta rekla, da bo padla ena stava. Tisti, ki izgubi, bo moral skočiti iz mostu. Stavila sta, koliko stopin ima Soča. A si res na mostu? A si res na mostu na Soči, če ne skočiš dol iz mostu na Soči? Jaz pravim, načeloma, da ja. Jaz sem za nekih 12, ipak smo maja. Soča, vemo, da je Soča kar mrzla. Jaz sem rekel 10, ker je mrzla, ker je fucking mrzla koma. To je pa mogoče najhladnejša reka v Sloveniji, pomenjam, če to res, ampak poma je. Ja, zdaj vam bom jaz povedal, ne. Tole je pa 9-1 ali pa 9-4. A veš, ne? Škrlep, joj, škrlep. Zgubil si stavo in zdaj te čaka Soča s svojimi 9 stopinjami. To pa ni dobro, stari, to pa niti malo ni. Fuck. A to pomeni, ne smeš skočiti, po mojem smeš. Moje pravdete. Dej! Stari je mrzla voda, bo zmrznul. To ne pomaga. Sorry, ko čakaj, sam jaz sem čist živčen. O, štiri, ko. 3, 4, zdaj. Ja, definitivno nisem več zmatra, no. Ampak ne, hodo je bilo. Edina ena scena, ker sem skočil noter, ful je močen tok v kontra smer in potem ti plavaš, da prijaš ven, itak te čist zebe. Voda ima 9 stopin, nekaj ta, ne, Dino. Težko sem pa izplezal po lojtri gor, ki je bila tudi 1,5 m od vode, ampak drugače pa hodol. No, zdaj se pa lahko počas odpravita do železniške postaje, da ne bosta zamudila. Kaj nam bodo dal zdaj en čoven? Kanu? Škrlep pravi, da ga zna veslat, tako da bomo videli, no? Ja, okej, no, pejta na čo. Ker ni bilo dovolj, da je bil škrlet v vodi. Bojsa sta zdaj na poti do železniške postaje Most na Soči. Dojela sta, da gresta lahko samo do postaje Bled jezero. Ne vesta pa točno, kako bosta prišla iz Bleda v Kranj. Čakava zadnj vlak, ki je v 8:30. Na Bled? Na Bled greva. Pa se pa na Bled če kopat, ne. Škrli se gre fukim te jezem. Meni že imamo vroče. Dve karti do Bleda, prosim. 8:56. Vedno bolj dojemata, da nimata dovolj denarja za bus domov. Vlakov pa tudi ni več. Ko sta prišla na Bled, je bila že trda tema in Bojsa zdaj res gledata mal poklapano. Zdaj plan je tak, spet štopamo. Če do busa ne dobimo štop, gremo na bus, kamer nas lahko zafura, drugače pa upam, da dobimo. Spet sta se odločila štopat, kar je kar pogumna izbira glede na to, da je noč in one dva izgledata kot modela, ki imata za edini obrok v dnevu pašteto. Ja, dobila sem štop. 1-2 carška modela v kombiju. Res. Zdaj bosta pred McDonald'som mogla nekaj pogruntati. Wow, no to je pa dober plan. Sam z otroško pisavo napišeš destinacijo, pa upaš, da se vajo bojo ljudje usmilal. In res so se vajo usmilal. No. Fanta sta dobila še zadnji prevoz Lesce Kran. In, ne moram verjeti, na kešometru imata še vedno 5 € in 10 centov. Fanta zdaj lahko ta denar prišparata za naslednjič.
Res, burek pa keba, tako je, no bi si mislil. Ma ajde, boj se, recimo, da sta si zaslužila, tako da si kar prvošta. Fanta, čestitam, se vidimo na naslednjem izletu. Bravo, Rok Bohinc.